Živijo, ponovno smo nazaj z našo akcijo Promotor znanosti, kjer si lahko pridobite nagrado 3000 evrov za vašo raziskavo oziroma raziskovalno nalogo. Kaj je o akciji povedal naš lanski mladi raziskovalec Anže? Anže, izvoli. Akcija Mikropolo Promotor se mi zdi ena taka fantastična priložnost za povezovanje med vrhunskim kolektivom podjetja Mikropolo in mladimi raziskovalci. Odkrivanje nečesa novega je v naši naravi, kar pa je mnogokrat onemogočeno zaradi financ. Pričemer pa lahko pomaga nagrada, ki jo prejme promotor, se lahko omogoči tisto daten del tisto piko na i. Sam se ukvarjam z analizo medu, zagotovo pa bi se na akcijo prijavil še enkrat, ki ti da nek dodaten zagon. Tako da, kaj čakate? Kaj še čakate? Torej, prijavite se, časa imate do 28. oktobra, da se prijavite na e-poštni naslov promotor@mikropolo.si. Izmed vseh bomo izbrali 3 najbolj inovativne, ki bodo prejeli nagrado 3000 evrov za svojo raziskavo. Torej, ne odlašajte, naj se akcija 3, 2, 1 začne zdaj.